Spet Mile Falče, iz Miše Mitja, 100 000 pozdravov, moje ime je Mitja. V 14. epizodi po mojem 17-dnevnem potovanju po Združenem kraljestvu sem z vlakom zapustil mesto Inverness ter se odpravil v glavno mesto Škotske, Edinburgh. Tako da se poslavljam od Highlandsov in škotske gelščine. Zjutraj sem se s kovčkom počasi odpravil proti železniški postaji v Invernessu. Na poti do tja sem razmišljal, kako dobro sem se imel v Highlandsih. Zagotovo se bom še vrnil nazaj. Spraševal sem se tudi, če sem utrujen od preteklih dni. Nekako sem mislil, da sem se spočil. Edino upal sem, da v Edinburghu imam vroč tuš. Tega sem pogrešal zadnje 4 dneve. In tako sem se z vlakom odpravil do glavnega škotskega mesta. Med vožnjo z vlakom pa bom povedal zgodbo iz Shetlandskih otokov. Zgodba pripoveduje o Meli in Trovu. Trov je zlobna ali nagajiva vila ali duh v folklornem izročilu Orkneyjevskih in Shetlandskih otokov. Trovi se včasih obravnavajo kot pošastni velikani ali ravno nasprotno, nizke vile oblečene v sivo. Nekoč je živela ženska po imenu Meli, ki je živela s svojim možem in 2 otrokoma na otoku Shetland. Njen mož je bil ponavadi tam le polovico leta. Vsako poletje se je odpravljal na morje in delal na ladjah. Na začetku zime se je vrnil z dovolj denarja. Poleg tega je napolnil skrinje z moko in sode s slanim sledom. Sledi so ribe. Meli je lahko delala malokrat za denar, tako da je mož moral njo in otroke prehraniti skozi vse leto. Toda neke zime se Melijen mož ni vrnil domov. Čakala je in čakala, a na koncu je prišla novica, da je ladja potonila in z njo denar, ki so ga potrebovali, da si napolnijo želodce. Meli je pogledala v skrinjo, razen nekaj pajkovih mrež je bila prazna. Ko je pokukala v sod, je našla le nekaj slane vode in nekaj lusk na dnu. Ni bilo druge možnosti, kot da je morala prosjačiti k svojim sosedom. Ni bilo prav veliko hiš v neposredni bližini in večina ljudi je tako ali tako imela malo rezerve. Toda Meli in njen najstarejši sin sta se povzpela na majhen hrib do koče stare ženske, ki se je vedno znala dobro preskrbeti. Ko je stara ženska odprla vrata, je Meli pojasnila, da se je njen mož izgubil na morju in da nima denarja, da bi nahranila oba otroka. Njen sin je malo radovedno kukal skozi vrata in videl, da so vrata shrambe odprta. Notri je bil kruh, šunka, sir in kozarci z marmelado. Ob pogledu na shrambo so se mu tako cedile sline, da je skoraj naredil lužo na pragu hiše. Toda gospa je rekla: "O ne, jaz sem samo uboga stara ženska. Komaj si lahko privoščim, da se nahranim. Kaj šele, da bi dala kaj beračen, kot si ti." In s tem jim je zaprla vrata pred nosom. Mali deček je bil blizu solz. "Mama, si videla, koliko hrane je imela tam zadaj? Zakaj nam ne bi hotela pomagati?" Meli je odgovorila: "Tako se obnašajo nekateri ljudje. Vsi ne želijo deliti tega, kar imajo. Vendar ne pozabi, to ni naš način. Boljši smo od nje in vedno pomagamo vsakomur v stiski." Odrvela sta domov in se pripravljala na nov lačen večer. Bilo je že temno, saj se v zimskem času stemni zelo zgodaj. Meli je slišala trkanje na vratih. Malo nenavadno, ni imela veliko sosedov, morda pa si je starka premislila. Ko je odprla vrata, je bil pred njo čuden moški. "Oprostite, ker motim, ampak hodil sem cel dan in me zanima, če imate kaj za prigrizniti." Meli je zavzdihnila. "Želim si, da bi vam pomagala,
a sami nimamo ničesar za jesti. Iskreno povedano, zelo mi je žal, a morda bi imeli več sreče, če bi nadaljevali po cesti. Ne morem narediti niti koraka več. Moje noge so obrabljene. Je kakšna možnost, da bi se tukaj zadržal samo čez noč? Seveda, vsekakor, pridite in se pogrejte ob ognju. Mož se je usedel na stol ob ognju in okrog sebe zagledal sobo ter opazil nekaj lačnih obrazov, ki so gledali iz postelje. Daj no, je rekel obiskovalec, zagotovo moraš imeti kaj za podzov. Nelly je postala malo sumničava, kdo je njihov gost, in ni želela razočarati Trova, zato je šla še enkrat preveriti. Odprla je skrinjo in z majhnim nožem postrgala vse drobne koščke skorje moke, ki so se zapičili v vogale, toda v resnici je šlo večinoma za prah in pajkove mreže. Nato je iz ribjega soda vzela nekaj slane, luskaste vode, vse skupaj zmešala in naredila nekakšno kašo. Razdelili so si 4 sklede in Melly in njena 2 otroka so pojedli, kot da gre za večerjo z Michelinovo zvezdico. Moški na drugi strani ga je povohal in vprašal, kaj točno je ta obrok. To je edina stvar, ki smo jedli ta 2 dneva, vendar ste zelo dobrodošli poizkusiti. Ker ni hotel biti nesramen, je probal pogoltniti celo večerjo. Ko je bil čas za spanje, je Melly moškemu rekla: edina stvar, ki jo imamo na pretek, je šota za kurjenje. Da boš imel dober spanec, ohranjaj močen ogenj. Zjutraj je Melly našla moškega, ki je bil ravno pripravljen oditi. Ko je odprl vrata, je rekel: Melly, si zelo vredna oseba, ki je delila edino hrano, ki jo ima na svetu s popolnim neznancem. Zato ti dajem svoj blagoslov. Če prej ni bila prepričana, da je to Trov, je bilo zdaj precej jasno. Zadovoljna s svojim dobrim dejanjem, a zavedajoč se, da blagoslovi ne polnijo trebuhov, se je Melly spraševala, kaj bi danes naredila, da bi rešila težavo s hrano. V košari je počasi začelo zmanjkovati šote. Iz zunanjega skladišča je prinesla šoto in se lotila nege ognja. Najprej je potrebovala majhne koščke, da ne bi zadušila ognja. Zato je Melly pobrala kos šote in ga razpolovila. Zacingljalo je, nekaj je padlo ven. No, kakšne so bile možnosti? Bil je zlatnik. Melly je pobrala še en kos šote in spet je zacingljalo. Še en kovanec. V vsakem koščku, ki ga je zlomila, se je skrival kovanec. Poklicala je sina in mu izročila denar. Steci v trgovino s košaro in prinesi kruh in sir, malo mesa, slanine, vsekakor slanina. Lahko bi naredili nekaj zelenjave in sadja, karkoli želiš, karkoli. Melly še nikoli ni tako dobro jedla in se je Trovu zahvalila za majhno molitvijo. Stara gospa na hribu pa ni bila tako srečna. Pred dnevi je bila Melly na njenih vratih in beračila, zdaj pa ji iz ušes prihajajo zlatniki. Hotela je ugotoviti, od kod ta denar. Tisto noč se je splazila skozi Mellyjino okno in v notranjosti videla en zlatnik pri drugem, ki so skakali iz kosov šote. Aha, to je njen trik. Najbrž so se pospravili, da ga nihče ne bi našel, si je mislila ženska. Zaslužim si nekaj tega zlata, prav tako kot ona. Čez noč si je stara gospa napolnila voziček z vso šoto iz Mellyjine lope in jo odpeljala v svojo kočo. Tam je imela velik nasmeh na obrazu, ko je prelomila kos na pol. Škripanje. Ni padel kovanec, temveč miška. Okej, ta kot kaže ni pravi. Naslednji kos. Škripa. To je res čudno. Starka je kar naprej lomila koščke šote in miši so kar naprej prihajale ven, dokler ni niti razmišljala več. Le besno je trgala kose.
Dihnila je in pogledala gor. O ne, ustvarila je vojsko miši in skoraj vse naenkrat so se obrnile in pogledale proti njeni shrambi. Ne, ničesar ni mogla storiti, ko je na stotine miši planilo po hrani. Niso se ustavile, dokler ni izginila še zadnja drobtinica. Zdaj je bila na vrsti, da vzame svojo košaro in gre beračiti. Ko je prispela do Melijinih vrat, se je pred vrati prikazal deček. Prosim, je rekla, imela sem strašno okužbo z mišmi in pojedle so mi vso hrano. Bi lahko kaj dal za majhno starko? Fant jo je mrtvo pogledal v oči in rekel: Kaj, če bi ti dal točno to, kar si ti dala nam? Popolnoma nič. Toda preden je lahko zaprl vrata, je bila Meli za njim. Kaj sem ti rekla, sin? Mi nismo taki. Ne glede na to, kdo je, vedno delimo s tistimi v stiski. Povabila je starko in ji rekla: Vzemi, kar lahko neseš, in če boš potrebovala še kaj, ko boš končala, moraš samo vprašati. Dokler sem jaz živa, ne boš lačna. V Stirlingu sem prestopil, ker mi je aplikacija Trainline svetovala, da za cenejšo vozovnico izberem vlak s presedanjem v Stirlingu. Hitro je bilo videti, da smo že vstopili v škotsko nižavje oziroma Lowlandse. Pokrajina je bila čisto ravninska. Edinburgh je glavno mesto Škotske. Nahaja se v Lowthinu na južni obali Firth of Forth. Edinburgh je drugo najbolj naseljeno mesto na Škotskem, za Glasgowom, in sedmo najbolj naseljeno mesto v Združenem kraljestvu. Edinburgh, ki je vsaj od 15. stoletja priznan kot glavno mesto Škotske, je sedež škotske vlade, škotskega parlamenta in najvišjih sodišč na Škotskem. Mestna palača Holyrood House je uradna rezidenca britanske monarhije na Škotskem. Mesto je že dolgo središče izobraževanja, zlasti na področju medicine, škotskega prava, literature, filozofije, znanosti in tehnike. Je drugo največje finančno središče v Združenem kraljestvu. Zaradi zgodovinskih in kulturnih znamenitosti mesta pa je postalo druga najbolj obiskana turistična destinacija v Združenem kraljestvu. Uradne ocene prebivalstva Edinburgha so okrog 500 000 ljudi za območje Edinburgha in 1 300 000 za širšo regijo mesta. Univerza v Edinburghu, ustanovljena leta 1582 in zdaj ena od 3 v mestu, velja za eno najboljših raziskovalnih ustanov na svetu. Nazadnje pa je bila na 15. mestu lestvice World University Rankings za leto 2023. Staro in novo mesto Edinburgh sta skupaj uvrščeni na UNESCOV seznam svetovne dediščine, ki ga od leta 1999 upravlja Svetovna dediščina Edinburgha. In prispel sem v Edinburgh. Ko sem prišel na glavno železniško postajo Embra-Waverley, sem postal čisto zmeden. Nisem bil več navajen na tolikšno število ljudi. Nisem vedel, kam moram iti. Nekako se nisem mogel znajti. Ugotovil sem, da sem bil preveč utrujen od vseh dogodivščin potovanja. Po naključju sem prišel v sam center Edinburgha, na Royal Mile. Royal Mile oziroma Kraljeva milja je zaporedje ulic, ki tvorijo glavno prometnico starega mestnega jedra mesta Edinburgh. Kraljeva milja poteka med 2 pomembnima lokacijama v kraljevi zgodovini Škotske, gradom Edinburgh in palačo Holyrood. Skupna dolžina ulic med gradom in palačo je skoraj natančno škotska milja, oziroma 1,81 km, od tod tudi ime.
Kraljeva milja je najbolj prometna turistična ulica v starem mestnem jedru. Mesto mi je bilo takoj zelo všeč. To je kip Walterja Scotta, je bil škotski romanopisec, pesnik, dramatik in zgodovinar. Dude so leseno pihalo, ki uporablja zaprte jezičke, ki se napajajo iz stalnega rezervoarja zraka v obliki vrečke. Škotske višavske dude so najbolj znani primeri v anglofonskem svetu, vendar ljudje že stoletja igrajo na dude po velikih delih Evrope, Severne Afrike, Zahodne Azije, okoli Perzijskega zaliva in severnih delov Južne Azije. Vreme se je kar naenkrat skisalo. Odločil sem se, da grem proti hotelu, ki je bil od centra mesta oddaljen okrog 2,5 km. Prav tako sem se odločil, da grem po 4 dnevih sendvičev se nekam dobro najesti. Šel sem mimo gradu Edinburgh. In seveda tipično za škotsko vreme je za 15 minut zopet posijalo sonce. Našel sem pub Footlights Bar and Grill. Tam sem se odločil, da se orenk najem. Najprej sem si naročil juho, za glavno jed pa fish and chips. Na koncu pa še sladico. Ko sem se najedel, sem se odpravil proti mojemu prenočišču v hotel Britannia. Ko sem prišel na recepcijo, nisem mogel povedati niti besede v angleščini. Izgleda, da sem bil res utrujen in da moji možgani niso več delali. Užival sem v vročem tušu in užival v postelji do naslednjega dne. V naslednji epizodi pa se z napolnjenimi baterijami raziščem Edinburgh ter poiščem Sveti Gral. Nasvidenje, imejte lep dan. Goodbye. Have a good day.